samo za društvo. Danas smo na Cojzerici, Radio Fantasy uživo. Live! Bote zbrani skupaj, koga boste naredili, pridite k meni povedati, da ga imate. Mora biti pa lep, ker ga bomo ocenjevali. Tako, koliko bo pa ime? Kdo bo zmagal? Ljubljana! Če pa še imena ne poznate, ste ženga moža, koliko bo ime? Snežko! Pa Ljubljana! Snežko iz Ljubljane bo to, v redu? Gremo dalje, malo preveriti. Tule se nekaj dogaja. Kaj se tu dogaja? Povejte mi, kaj se dogaja? Se sploh kaj dogaja? Ja se! Kako pa ti mole imi? Delfinček bo? No super, evo složni. Kaj pa se tule dogaja? Kaj je to? To jaz poznam tole gospo, ki so pa tisti, ki ga delajo? A prihajajo. Kako pa temu snežaku ime? Lojzi bo. Ta Lojzi bo, evo, iz Koroške. Smučarsko društvo Dvornik. Gremo naprej, kaj imate pa mi tukaj? Čakaj, to je pa cela trdnjava. A vi ste pa iz Zagorja, se mi zdi. Ha? Nisu vas slišali, ste iz Zagorja? Ja! No, to mi je všeč. A vas vprašam, koliko bo ime? Zagorska Kaja. Gremo dalje. Kdo še dela snežaka? Vi tu gor, kaj imate vi tu? Tule je nekaj krka, se mi zdi. Kaj delate? Kaj pa je to zdaj? Dajte malo več snega prines. Čim več snega. Tukaj je pa en tak balkanski sistem, ne? Eden dela, desetih pa gleda. To je še stara juga. Ampak dajte primit, prines čim več snega. Koliko se bo imenovalo tole? Zmenik številko. Evo, ocenjevali bomo čez nekaj trenutko, videli te lepo se že, tam ne dosti še en dela, grem čist na konc, ki se stavljamo. On žije kot moja igra. Kaj ti tu ne gori, kaj pokazal tudi, tudi tudi tudi. Pri tudi ga. Tudi tu ne gori z mali. Upam, da me dobite, ker ste tudi bolj pokavali. Pogodni ga kontra, da bojo vidite uške. Kaj ga pokazal? Kaj ga dvidi, kot pokazal? Dajte en aplauz za ta malega, Anžitka! Bravo, to mi je všeč, to mi je všeč, Anžit. Nekomočne, še kar delite, pol pa ocena in ena ekipa. Gremo za tegale, 3, 4, zdaj! Paski so manjkali. Gremo za številko 16, 3, evo, vi ste bili zelo dolgi, gremo za Ljubljanskega. 3, 4, zdaj. Ljubljanski ste bili sam nedovolj. Kukaj se mi je zdelo med s tem ali dvema? Kaj pa to? A ti, oni pa mi! Šenki, šenki! Samo zdaj pa brez zabancije. Samo ta dva sta še v ozim izboru, ki sta bila najglasnejša. Niste bili zelo glasni.